tradicionalna prireditev v Ljubljani na Kongresnem trgu, osrednja prireditev v okviru Evropskega tedna športa, s katero želimo vsako leto znova pestro ponudbo športa slovenskega ponuditi otrokom. Letos pa še posebej nagovarjamo tudi stare starše in vse otroke, ki pridejo v družbi babic ali pa dedkov. Posebej nagradimo, namreč želimo sporočati, da je gibanje in telesna dejavnost pomembna v vseh obdobjih življenja, tako med otroki kot vse do pozne starosti. Tukaj so danes olimpijske igre in sem že danes probal nogomet, plezanje. Mi pa bolj skrbimo, a ne, da ulovimo vse tele njihove, a ne, štampilkice, da bojo potem veseli, a ne, takole. Probala sem kanuje, vse možno, zelo lepo je, lepo vzdušje, muzika, zelo fajn. Danes je olimpijski festival. Zelo je bilo dober. Tule smo cirkus Chupacabra in učimo žongliranje. Vsi skupaj se pa zabavamo in se imamo lepo na olimpijskem festivalu. Ko je? Zabavali smo se kot otroci, skupaj z otroci in tako kot otroci. Zdaj bomo v bistvu še nadaljevali, da vidimo, kaj še vse je tukaj naokrog. Javim se iz olimpijskega festivala, sem Aleš Gobec in ravno smo zaključili s premiero Foxjeve olimpijske predstave, kjer je Foxy postal olimpijski šampion, ko je pogledal v srce slovenskih športnikov in našel prave športne vrednote.